Aleksandra Drole v današnji oddaji Klepet ob kavi o mističnih rudrakšah. Damjana Golavšek bo tista, ki se bo preizkusila v svojih kuharskih sposobnostih. Povabimo pa vas tudi na makrame delavnico in vas spodbudimo k temu, da sami izdelate kristalno darilo za svoje bližnje. Tole imava pa vse pripravljeno za obred rudrakše. Ok, odlično, odlično. Štiri svečke za štiri smeri neba. Pripravljam oltar. Na tem oltarju bom tudi blagoslovila rudrakše. Okay. Jaz obstaja sicer različne. Jaz imam s sabo tele. Tukaj je rudrakša. Ja. Pravi, to je seme drevesa v kombinaciji s kristalom karneolom. Tukaj je pa rudrakša mala, se reče temu, v kombinaciji s kristalom ametistom. Aha. In se to zelo uporablja tudi kot ekološki nakit. Ampak zame je to več kot samo en lep ekološki naravni nakit. Za nas ima to energijsko vrednost. Energijsko vrednost. Evo, ti si zdaj pripravljena na ta obred? Sem. Ok, se pravi, jaz dam zdaj mir, kar izvoli, razloži. Ok, hvala. Se pravi, da blagoslovim rudrakšo, spustim tole mantro, ki je namenjena Bogu Ševi in jo zraven pojem. Ne? To je zelo pomembno. Se pravi, rudrakša pa mantre grejo skupaj, da dobijo. Rudrakša mora biti predhodno dobro očiščena, fizično očiščena, se pravi, ponovati jih tudi skrtačko za zobe čistmo. Ne? Zdaj, očiščene so že, umite pod vodo in jih prepojim z eteričnim oljem. Lahko uporabljamo kombinacijo kakega drugega olja, s koncentratom belega lotusa. In to je res tak koncentrat, no, ni glih toliko procenta za devica, zato se zmerom bojim, da mi pade iz rok. In to, to je pa čudovit von. In vemo, kaj pomeni beli lotus. Recimo, tlele imam že pripravljeno olje, dodam drugemu olju. Vse to fest premešam. Zraven ponavljam mantro, ki jo slišimo v ozadju. Nama Šiva. To je namenjeno Šivi. Šivi. Ne, Bog Šiva. Sej, oni bogovi imajo sam različna imena, eni pravijo Šiva. Medtem ko rudra je samo druga beseda za Šivo. Ne? In rudrakša, akša pomeni solzica. Aha, se pravi, solza od tega boga. Ja, tako. V glavnem se govori o legendi, a ne? Bi se reklo zgodbi, ko je bog Šiva stopil na zemljo, videl je hudo trpljenje in žalost ljudi, videl je, koliko so ljudje nesrečni in usedel in meditiral in v tem globokem stanju meditacije jo dobil uvid, a ne, kako bi lahko rešil trpljenje ljudi, kako bi jim lahko pomagal, da bi jim omilil njihovo karmo, a ne, ki so lahko tudi slabo karmo imeli, pobirali semena, to, kar so pač slabe karme. In takrat so mu drsele solze po licu in na tla v zemljo in iz te zemlje je vzklila rastlina. Ampak to ne katerakoli navadna rastlina, vzklila je rastlina, kasnej se je to pokazalo, da je drevo. In to drevo je bilo rudrakša. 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 Ja. Tako da to so dejansko plodovi, a ne, obstajajo večje, tako kot smo jih videli na ekranu. Te so pač za mala ogrlico, ki se uporablja za to, da lahko štejemo naše mantre. Ne? Da štejemo, se pravi, imamo pa tudi kot nakit. Kot, lepo kot energijski nakit, ki ima zelo veliko vrednost. Zelo veliko vrednost. Ja. Se pravi, ostala si pri tej mantri, mi ti kar dovoljujemo seveda, ja, da zapoješ to mantro tudi. Ja, ne? To jaz zdaj nimam ravno za pred kamero. Mene so dvakrat odklonili v šoli glasbe. A, v redu. Sem šla dvakrat se upisati v
šolo glasbe so rekli, sorry, nisi tle. A ne, tako da jaz pojem, takrat, ko me naslišijo vsi. Aha. Ja, lahko tudi pojem recimo na Facebooku svoji zaprti skupini, aha, kjer imajo zadi oni tudi že pripravljene. Rudrakše. Rudrakše in jih blagoslavljajo. Se pravi, mi vedno pripravimo obred za to, za kar so namenjene. Tako kot sva rekli, namenjeno je Bogu Šivi, zraven pa še mantra istemu Bogu in so zelo različne. Se pravi, delajo se dobesedno, individualno za enega človeka, tudi različne kombinacije rudrakš. In v čem je pravzaprav toliko taka grozna mističnost tega drevesa? Recimo, jaz, ko sem videla ta sadež, a ne, recimo malo večji kot tale, v bistvu zgleda približno kot naš oreh. S tem, da je lupina okrog čisto modre barve, bogovi v Indiji recimo imajo modro, a ne, modro, so modre barve. Ja, ja, kot vidimo, kot tukaj, vidimo tlele, ja, zmerom imam zraven, so modri, ki pač to predstavlja modrost, a ne, pač tako se oni to kaj predstavljajo. Avatari, ja, in vsi ti bogovi imajo ogromno teh ogrlic okrog sebe. Vedno so to rudrakše, tudi ta ekološki nakit, ne bi se reklo, ta energijski nakit. In pripravimo lahko posamične, cene so lahko zelo različne, ne, da se ne bojo ljudje čudili. Recimo en sak tak orešek, bi se reklo, sadež z tega drevesa, to je cena od 20 do 200 evrov. Ja, ja. Se pravi, nekdo ga dobi za 20, drugi za 200 in zelo odvisno, kater problem ima človek, katere kombinacije skupi tvorijo rešitev za njihov problem, omilitev. In pol to se blagoslovi in pol oni to nosijo. Oni to nosijo, ja. Zdaj, ko ljudje kupijo, a ne, to rudrakšo, je smiselno, predhodno, praktično, skoraj nujno se posvetovati. S karmičnim svetovalcem ali nekaj. Tako, tako, z mojstrom. Recimo, lahko sem tudi to jaz, ne, ali pa kdorkoli, se pravi, jaz za to svoje garantiram, da imajo, da so žive, da imajo znotraj semena. Ker to se lahko tudi z rentgenskim žarkom, recimo, posname, a ne, rentgen vidi, a so to žive, ali so to pač mrtve, a ne. Take morajo biti, da bi, če bi vsadil, bi zrasla rastlina. Wow, zelo, zelo zanimivo. Ja. Torej, ta ritual ti narediš za ljudi? Ja, ja, v bistvu jaz jih očist, najprej se pomenim s človekom. Vidim, kje ne gre tako gladko, kje ne gre v življenju tako gladko, kje ima v določenem obdobju težje lekcije in preizkušnje. Predlagam mu določene kombinacije določenih teh rudrakš, ki pa so zelo različne. Se pravi, z kristali različnimi? Ja, lahko so s kristali v kombinaciji, lahko so pa že same po sebi zelo različne. Aha. Zdaj, tlele imam vse enake, ki te pašejo na rudrakša mala. Tiste, ki jih potem pripravim za človeka, tudi ne moram nobenemu drugemu. Se pravi, aha, se pravi, to unikatno se pripravi unikatno človeku rudrakše. Ja, v bistvu postopek je vedno enak, vedno se poje mantra Šiva, vedno se pripravijo štiri svečke, se pripravi pač olje belega lotusa. Belega lotusa, lahko je tudi violičnega lotusa skupaj z enim oljem, da se vse to okopa, vedno morajo biti predhodno fizično čiste, pod tekočo vodo, če so pač kje od praha, jih tudi s krtačko za zobe umivamo vsako po sebi. In zdaj le vidimo že na sliki, kako so lahko te po teh predelčkih, to je toliko viola, kubrovnica recimo, kako so lahko različne in zato so ene toliko zelo redke, da dosegajo zelo, zelo, zelo visoko ceno. Jaz za začetek človeku priporočam, da gre v tiste najbolj splošne, recimo zelo je tle ženska, ki imajo probleme dobesedno z materinstvom, ali ne morajo zanositi, ali jim se, bi se reklo, ne izide nekaj v smislu plodnosti, rodnosti, materinstva, da se naredi pač rudrakša za zaščito njene bi se reklo, maternice, a ne, ki predstavlja tudi produktivnost, plodnost in tako naprej. Ponavadi se kombinira s komunikacijo. Komunikacija je tudi sama s sabo, a ne? Da pravilno komuniciram s sabo, da razumem sebe, da delujem v smislu tem.
in pa za Šivo, se pravi ena prav posebna za bogove in ona potem tudi to dela, ponavlja to mantro doma. Aha, tako, da, ponavlja ja, to človek mantro ni doma. Dovolj, da človek samo kupi, vsakem tog časa je treba oprati s tem, da lahko tudi to imaš vedno na sebi. In to potem pač nosiš ali okrog vratu, ali okrog, ja, to je pomembno? Ja. Najpogosteje se uporabljajo kombinacija 3 do 5 rudrakš z enimi določenimi kristali ali pa sem vrvica. Ne, spet je pomembno, ali je rdeče barve, da je to lahko je tudi na kovinskem delu, v zlatu, v srebru. In tudi število teh je pomembno, tako da tisoč... Te vkup po odrobnosti ja, in pomembnosti. Ja, jaz sem to zadevo študirala 3 mesece. Aha, ja, jaz točno se... kako ja, poteka ritual? Ritual sam zase, priprava je preprosta. Treba je najprej diagnosticirati. Zapravo, ko vemo, kaj nekomu manjka, pa kaj bi nekdo, kaj nekdo hoče v življenju, je zadeva dokaj preprosta. Priprava je podobna vedno. Ne? Tako da, treba je pa imeti ta prave, žive, da niso mrtve, da so s certifikatom. Kje pa to raste pravzaprav samo v Indiji? Ja, to raste na področju, na 3 koncih, tam ob vznožju že Himalaje, v takih čistih predeljih. Zdaj te rudrakše so lahko z različnih koncih tudi različno obarvane. Ene so malo bolj temne, druge so večje. Je pa zanimivo, da pri nas ne rase. No. Takole, zdaj, eno tako, ki vidimo na sliki, ja, tale je iz Indije in ti tale, prekati, ta velika, ne? Ja, ti prekati na sredini imajo, vsebujejo semena. A ne? In skozi tisto lukenco na sredini se potegne vrvico, tako da se ustvari ta ekološki nakit. Je pa nekaka ne, malo igra svete geometrije tudi. Ja, ful, ja. Ja, lahko tudi bi tako pomislili, ja, na to sveto geometrijo. Tu ima še kakšno posebno vrednost, takle je to slik, pa te zadeve zraven? Ja, slika, se pravi Šive oziroma Rudre, ki bi takole rekli, je zmerom dobrodošla, ker ne moramo si predstavljati, da izvajamo indijske obrede, da se ukvarjamo s tem, da mi ublažimo karmo, a ne? Da nimamo simbola lotusa, se pravi eteričnega olja, belega lotusa, tudi ta dekoracija je zelo dopadljiva. Recimo potem, tlele imam posodico, z zvokom, tako da zdaj le, ja, lahko bo lep zvok. Ja, jaz grem ponavad s blazinco spodi, da in tle moram ustvariti en tak lep om zvok. In se zraven tudi, ne? Poje vibrira. Ja, lepo. Prav se sliši. To ustvari en tak vibrajoč zvok, ki seže do srca, bi se reklo. Ja. Do duše. Do duše. Ja. Tako. In potem to človek nosi, glede na to, da je to živa stvar, ima rok trajanja? Ja, lahko da ima, no, tako bom rekla, vse se lahko pregleda. Se pravi, jaz že to imam na novo, tako da nimam izkušen, da bi nekdo imel že 50 let to na sebi. Se potem lahko tudi zamenja, se obnovi, se doda katera. Se pravi, tudi ženska, ki je zanosila, smo ji potem dali drugo kombinacijo, 2 ohranila, ki je imela. Tako da na začetku priporočam, da grejo z nižjimi cenovnimi razredi in potem se lahko nadaljuje v take bolj močne. Zmerom je pa treba povedati, da to ni stvar, ki ti bo čarovniško, magično pričarala obilje, srečo, radost, brez da bi karkoli kaj delal v tem življenju. To je tista zadeva, ki je pika na i, ki je, lahko bi rekli, ki je make-up, ki je nekaj še dodano zraven, ne pa, da se ljudje, ker ljudje, roko na srce, iščejo neke bližnice do tega, da jim ne bo treba nič delati, pa da ti eden nekaj načara, pa da bo to se vse zrihtal, ampak tega v osnovi ni, ne? Tega v osnovi sicer ni, ljudje bi vsi radi živeli v enem pravličnem svetu, kjer se cedi ta med in mleko, vsi smo taki, vsi bi radi čim manj delali, pa čim več imeli, ne? Žal je tako, ampak tlele ti tudi pomagajo, da ti najdeš v bistvu, da, ne vem, pomagajo ti, da preprosto prideš dlje
Se pravi, ni se za zanašati na to, je pa nekaj, kar te bo podpiralo. Ja, treba je tudi delati z njim. Se pravi, treba je tudi ponavljati mantre, ker samo da nosiš in pozabiš, da imaš, je tako, kot da bi usadil solato, pa pozabil, da se je usadil. A ne, moraš jo zalivati, moraš jo kopavati, moraš jo opaziti, da je tam. Pravijo, da še z rožami se moraš pogovarjati, pa jih lepo pogledati, da ti lepo rasejo. Ja, absolutno, ja. Saj so žive. Ja, in ja. To pač meni so tako pritegnile te rudrakše, ker v bistvu sem dejansko tudi jaz meditirala na to temo, ki me tako ganilo, recimo meni ni vseeno, ko ljudje pridejo, ja, pa vidiš, Bog je reveš v prejšnjem življenju, v navednicah ga res srav, ne? Ja. V tem življenju pa kasira. Ampak on ni, mislim, se ti smili, ker in mu tudi ne moreš pomagati. In iskala sem in iskala in nisem nehala. To dol, a ne, ne radi vsega povejo. In moraš biti res malo prijatelj z njimi, da ti rečejo, ej, dej ti, lej, tako se da. Razumeš? Uh-huh. To je malo bolj za njih skrivnostna zadeva. In da tudi, ti finte povejo. Ja, ja, tudi kako, da ti znanje dajo, v bistvu prodajo, še prodajo ne radi, ne? Uh-huh. Da ti znanje prodajo, tako da jaz sem zdaj kar v dobrem kontaktu z Indici. Pa si šla sama dol? Ne, so mi poslali gor. So ja. Ti poslali? Ja, zdaj so mi poslali gor, tako da me bojo tudi spustili že na njihov teren, so mi obljubili, da bo mesto lahko tudi, je pa vse zaščiteno, ker to so grozno drage stvari, če pomisleva. Ja, bi bilo zanimivo, da bi tudi meni zrasla to na vrtu. Ja, bi bilo, ne? Ja, bi bilo. Mater bi zaslužila. Ja, bi res. A? Ja. A ne? Ja. A ne, da bi? Ja. Odlično. Evo, jaz te kar povabim, da se za nekaj trenutkov še usedeva, zapustiva ta čudovito pripravljen oltar. Sicer me zanima, Aleksandra, ko ljudje pridejo k tebi po pomoč, po nasvet, ali je to mogoče ta karmična prognoza, ali so kakšni drugi nasveti, vodila, navodila, ki jih ljudje iščejo v svojem življenju. Jim ti kdaj priporočaš, da si tudi sami tak naredijo nek tak oltarček doma? Absolutno. Takrat, ko jaz že dolgo časa nazaj, ko še nisem poznala rudrakša, ne, sem že vedno priporočala, naj si ljudje preprosto naredijo en oltarček in ne dajo na njega 4 stvari. Se pravi, no, v bistvu so 3, ena je že itak. Nekaj, kar simbolizira mati zemljo. To je lahko kristal, lahko je glinena posoda, pač nekaj, kar je res tisti produkt zemlje. Uh-huh. Ali pa pač lep kamen, ki so ga najdli nekje obreki recimo. Ja. Uh-huh. Potem drugo je pač nekaj, kar spominja na spirita. Ne? To je kadilce, nekaj, kar se kadi. Ja. Ne? Pri nas se veliko kadi, tamle ja. Imamo, kako se že reče temu, kar danes kadimo? Gugul. Gugul. S 3 g-ji. Aha, s 3 g-ji gugul danes kadimo. Ja, to je se pravi, smola. Neko kadilo. Kadilo, ja. Bi lahko bil tudi to žajbel, recimo? Ja, ja, tudi žajbel je super, ja. Sam gugul je prav dobesedno znan za obrede v teh vedah, svetih spisih, sanskrta z področja največje Indije, tudi Tibeta in se to prav to uporablja v njihovih svetiščih, zato ker odpira 7. Čakro. Aha, se pravi neki ja. Nek kanal povezavo z višjim. Ja, tako nekako. Se pravi mava kadilo, potem voda, ne? Fino je darovati cvetlice, v vas vode in cvetlice. A ne, med tem, ko zemlje in kol nadajemo direktno na oltar rože, terase v zemlji ne damo. Pač tako je to pravilo. Ali pa mogoče lahko damo kakšno izvirsko vodo, recimo? Ja, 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 super, perfekt, sej. Voda in pa se pravi podobca, nekaj, kar imaš ti rad. Tlele nikogar ne silim, zame so vse vere enake, vsi ljudje smo enaki. Jaz spoštujem saj babo, ki je pač moj glavni guru, duhovni učitelj, še zdaj, tudi če ni fizično živ. On je pač rekel, da mi jo, da obstaja samo ena kasta, to je kasta človeštva, da obstaja samo ena vera, vera v Boga. Kar je bilo pravzaprav ja, za Indijo to zelo posebno. Navdihujoče. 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 Najlepša hvala za vse informacije, ki si jih predala in verjamem, tudi v slovenskih domovih bo nastal kašen oltar z našimi darovi in seveda z žajbelčkom in rudrakše so vsekakor zanimiva stvar, ki je tako zelo preprosta, a vendarle nadvse živa.
Evo, in zdaj mi dve mava to neko osnovo, ta en pesto. Čakaj, zdaj imam tle nože, ker ni čistega, še nisem polizala, pa lahko malo poskusiš. A da probam? Poskusiš. Zdaj jaz mislim, da je to dovolj slano. No? Je pa zelo močen okus. Perfektno.